Ok, na temu trenutku enostavno si lahko dovolite, da ste tako, kot ste. Lahko občutite to, kar občutite. In da ni potrebno občutiti tisto, kar ne občutite. Misli lahko imate takšne, kot imate. In tudi, če se spremenijo, so lahko v tem trenutku popolnoma dobrodošle. In predno greste v trans ali v sproščeno stanje, hočem, da veste, da ni potrebno ničesar narediti drugače. Da to ni event, narediti prav ali narediti drugače. To je morda bolj event nedelovanja kot delovanja, medtem ko se delovanje dogaja. To je to, kar slišite zunaj, ali moj glas in kakršnokoli spremembo. Slišanju in zaznavi, je to samo še en mali znak. Greste lahko še globlje. Ni nujno, da greste, ampak da veste, da imate možnost, da greste lahko. In tako kot imamo naš zavestni um, imamo tako tudi naš podzavestni. In naš zavestni um vedno nekako analizira stvari, želi jih imeti pod kontrolo, komunicira, jih razčlenjuje. In tudi to je popolnoma ok v tem trenutku, da je tako, kot je. In naj bo prisoten, kolikor je potrebno. Dokler on ne bo občutil popolno varnost za sebe, da ve, da je varen. In tako imamo naš nezavedni del. In ta del je veliko večji. Naprimer, če greste spat, enostavno, da ne padete s postelje dol, pa se ono spomne. Ali da se zbudite v sred noči, in greste na stranišče. Ali pa ko peljete avto, ali kar drugega počnete, kar ste že vajeni. Stavno ta nezavedni del že prevzel popolno kontrolo nad tem, da vam ni potrebno razmišljati med tem, ko se to dogaja. Pomeni, da ta nezavedni del je nekako naš zaveznik, da nas podpre v našem raziskovanju ter poglabljanju. In v tem trenutku niti ni potrebno karkoli narediti, ker nezavedni del že v bistvu dela te spremembe za vsakega posameznika posebej in dobi tisto, kar v tem trenutku mora pridobiti za sebe. Morda, da se nekaj nauči o sebi. Morda, da se lažje sprosti ter zaupa temu nezavednemu delu. To so samo nekatere ideje, ki jih jaz podajam. Lahko jih ovržete stran. Lahko si sami svoje nove pridobite. Lahko enostavno priplavajo od nikoder. Morda lahko pridejo z leve. Morda z desne. Spodaj. Od zgoraj. Ali pa od nikoder. In jaz ne morem vedeti v tem trenutku, kaj bo to prineslo za vas. In kaj bo ta nezavedni del. Na kakšen način
bo delovatelj predstavil določene informacije za vsakega posameznika posebej. Morda bo to, da bo bolj intuitivno izvajal terapijo. Morda bolj intuitivno bil prisoten k samemu delovanju. Ali pa najde nekaj čist drugega za sebe, kar sploh ni v mojem dometu. Tako kot meni ni potrebno vedeti, tudi vam ni potrebno vedeti. Kako se bo to zgodilo? Kdaj se bo to zgodilo? In na kakšen način se bo to zgodilo? Morda se lahko zgodi že zdaj. Morda pa lahko samo uživate in počivate. V svojem sebstvu, v svoji prisotnosti. Ter zaznavi. Morda potrebujete za svoje telo nekaj. Kar bi vas mogoče morda olajšalo neke bolečine. Pozdravilo ali nekako samo pripeljalo do svojega osebnega miru ali pa radosti. To je samo nekaj splošnih idej, katere jaz lahko podam. Ampak ta nezavedni del je veliko bolj inteligentnejši. Kot moje ideje. Jaz ne morem vedeti, kako hitro se boste vi naučili ali pridobili za sebe, karkoli iščete. Ali bo to zelo hitro, ali bo to zelo počasi. Vse je na vas, ker to je vaša izkušnja in ne moja izkušnja.
In ko boste pripravljeni, ko počasi prijete nazaj.